Papež Frančišek se mudi v Torino, ki ga ob izpostavitvi Jezusovega mrtvaškega prta že dva meseca preplavlja nepretrgan tok romarjev z vsega sveta. Tudi sam je počastil torinski prt, najprej pa se je ob prihodu v mesto srečal z delavci. V nagovoru je obsodil ekonomijo izključevanja, miselnost uporabi in zavrzi, malikovanje denarja, korupcijo, podkupovanje in sporazume z mafijo ter krivičnosti. Srečanje papeža z delavci se je začelo s pričevanji treh Torinčanov, delavca, kmeta in poslovneža, ki so med drugim poudarili, kako je še posebej v teh kriznih časih pomembna vera v Boga in podpora družine. Delo ni pomembno samo za ekonomijo, ampak tudi za človeško osebo, za njeno dostojanstvo, za njeno državljanstvo ter družbeno vključenost, je dejal papež in dodal, poklicani smo reči ne ekonomiji izključevanja, poklicani smo odločno reči ne malikovanju denarja, poklicani smo reči ne korupciji, ki je tako razširjena, da se to zdi običajno čisto normalno obnašanje, ne pajdaškim sporazumom z mafijo, prevaram, podkupovanju in podobnemu. Samo če bomo združili moči, bomo lahko rekli ne krivičnosti, ki poraja nasilje. In questa situazione che non è solo torinese, italiana, è globale, è complessa, non si può solo aspettare la ripresa. V tem stanju, ki ni samo italijansko ali torinsko, torej v tem globalnem in zapletenem stanju, ne moremo samo čakati, da bo bolje. Delo je temeljno, to že od vsega začetka izjavlja italijanska ustava, zato je potrebno, da vsa družba, vsi njeni deli sodelujejo, da bo za vse in da bo delo vredno moškega in ženske. Papež je delavce spodbudil, naj bodo pogumni. To ne pomeni potrpežljivost ali vdajte se, ampak nasprotno, upajte si, bodite pogumni, pojdite naprej, bodite ustvarjalni, bodite obrtniki, obrtniki prihodnosti, je papež povabil zbrane. V Torinu je brezposelnih približno desetina prebivalstva, papež pa je opozoril tudi na stopnjo natalitete v Italiji, ki je na ničli.